Doma. Tukaj. Pri nas. V Sloveniji. Utrip cerkve v Sloveniji. Pozdravljeni, spoštovani poslušalci. V današnji oddaji, ki se upada z misijonsko nedeljo, se bomo najprej spomnili na odmevne dogodke preteklega konca tedna, ko smo med drugim praznovali vrhunec Kleklovega leta. V osrednjem pogovoru pa bo z nami pater dr. Andrej Pirš, postulator v postopku za beatifikacijo in kanonizacijo Božjega služabnika, duhovnika, profesorja dr. Antona Strleta, ki je umrl na današnji dan leta 2003. Vabljeni k poslušanju oddaje. Radijska oznanila. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, dobrodošli v radijskih oznanilih za nedeljo 20. oktobra. Svetniki v tem tednu. Jutri godujejo Uršula in tovarišice Mučenke, Hilarijan Opat in Asteri Mučenec. V torek godujejo Marija Saloma, svetopisemska žena, Nunila Mučenka, Melon Škof in Janez Pavel II. Papež. V sredo godujejo Janez Kapistran, duhovnik, Severin Kelenski, mučenec in Roman Škof. V četrtek godujejo Anton Claret, škof, Martin Opat in Tadej Dejan Škof. V petek godujejo Darija Darinka Mučenka, Krišpin Škof in Krizant Mučenec. V soboto godujejo Evarist Papež, Lucijan Mučenec in Rustik Škof. V nedeljo pa godujejo Sabina Avilska Mučenka, Kaleb Etiopski Kralj, Frumenci Škof. Prihodnja nedelja bo 30. med letom. V današnjem gospodovem dnevu. Danes popodne bo v Šmartnem pri Litiji ob 14. diakonsko posvečenje. Slovesnost bo vodil nadškof Zore. Popodne bo v Brusnicah osrednja slovesnost praznovanja misijonske nedelje. Ob 15. bo molitvena ura in ob 16. sveta maša, ki jo bo daroval novomeški škof Andrej Saje. Popoldne bo v župniji Ljubljana Podutik v Kuci dolini nad Podutikom žalna slovesnost za žrtve povojnega komunističnega nasilja, pobite v Brezarjevem breznu iz taborišča v Šentvidu. Nocoj bo v Ljubljani v župnijski cerkvi vseh svetih na Žalah spominska slovesnost ob 21. obletnici smrti Božjega služabnika profesorja dr. Antona Strleta. Ob 18.30 bo molitev pred najsvetejšim in ob 19. sveta maša, ki jo bo daroval kardinal Franz Rode. Ponedeljek. Jutri bo na Uršli gori ob godu svete Uršule sveta maša ob 11. V Veliki Polani v župnijski cerkvi srca Jezusovega bo redni mesečni molitveni halasov shod za beatifikacijo Božjega služabnika, duhovnika Daniela Halasa. Ob 17.30 bo molitvena ura in ob 18. sveta maša. Sreda. V sredo bo na gori pri Sodražici romarski shod pri Božji služabnici Magdaleni Gornik ob mesečnem spominu njene smrti. Ob 16. bo molitvena ura in ob 17. sveta maša. Četrtek. V četrtek bo v Ljubljani, v župnijski cerkvi svete Terezije deteta Jezusa na Kodeljevem, molitev pri prošnji za Marijino pomoč pri pospeševanju sprave in edinosti kristjanov vsakega 24. v mesecu, ko je spominski dan Marije pomočnice kristjanov. Ob 18.30 bo rožni venec in ob 19. sveta maša, ki jo bo daroval nadškof Hočevar. Po maši bo blagoslov Marije pomočnice. Petek. V petek bo v Šmarjah pri Jelšah spominski večer ob 80. obletnici rojstva duhovnika in publicista rojaka Frančka Križnika, ki je umrl v prometni nesreči leta 1980 v Nemčiji. Ob 18. bo sveta maša in ob 19. nadaljevanje v muzeju baroka. V Ljubljani v župnijski cerkvi svetega Antona Padovanskega na Viču bo v petek blagoslov spominske plošče dr. Francetu Ačku,
ob 50. obletnici smrti. Ob 19. bo svetomašo daroval nadškof Zore. Sobota. V soboto bo na Brezjah peš romanje po rožnovenski poti v spomin na žrtve vojnega in povojnega nasilja. Ob 8.30 bo sveta maša. Romanje bo v vsakem vremenu. V soboto bo v Vipavskem križu, v samostanski cerkvi svetega Frančiška Asiškega, srečanje Duh Asizija 2024. Ob 9.30 bo rožni venec za mir, ob 10.00 pa sveta maša in po njej nadaljevanje programa. V soboto bo na Kidričevem, v župnijski cerkvi svete družine, praznovanje 25-letnice misijonske molitvene zveze. Ob 10.30 bo molitvena ura in ob 11.00 sveta maša, ki jo bo daroval nadškof Cvikl. V soboto bo v Cerkljah na Gorenjskem v župnijski cerkvi Marijinega vnebovzetja ob 18.00 sveta maša ob 870-letnici prve omembe župnije. Maševal bo rojak Max Ipavec, nečak škofa Kvasa. Nedelja. Prihodnjo nedeljo bo v Ljubljani v župnijski cerkvi svetega duha v Stožicah ob 9.00 sveta maša in blagoslov obnovljenih prostorov za pastoralno dejavnost. Maševal bo nadškof Zore. V Laporjah bo v župnijski cerkvi svetih apostolov Filipa in Jakoba slovesnost ob 650-letnici gradnje župnijske cerkve. Sveto mašo ob 10.00 bo daroval nadškof Cvikl. V Novem mestu, v stolnici svetega Nikolaja, pa bo ob 10.00 sveta maša ob 30. obletnici pokopa žrtev Mihovske jame. Sveto mašo za božjega služabnika, kanonika Franca Keka in druge žrtve bo daroval ljubljanski stolni prošt, prelat Jožef Lap. Prihodnjo nedeljo bo v Zagorju ob Savi, v župnijski cerkvi svetega Petra in Pavla, ob 15.00 sveta maša ob 150-letnici župnijske cerkve. Maševal bo nadškof Zore. Nedelja je Gospodov dan. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, to je vse v današnjih radijskih oznanilih. Želim vam blagoslovljen teden. V Črenšovcih so v nedeljo z vojaškimi častmi v nov grob položili posmrtne ostanke duhovnika in narodnega buditelja Jožefa Klekla starejšega. Ta je v tem prekmurskem kraju preživel skoraj 40 let, tam je želel biti tudi pokopan, a se zaradi prisilnega izgona to ni zgodilo. Kot je pri slovesnosti povedal soboški škof Peter Štumf, je Klekl jokal, ko je dokončno zapuščal Črenšovce. Po njegovih besedah zdaj to rano poskušamo ozdraviti in krivico popraviti s pokopom krste v kripto Fatimske kapele v Črenšovski cerkvi. Več Marta Jerebič. Kleklove posmrtne ostanke so iz Murske Sobote prepeljali že v soboto, slovesnost pokopa v nov grob v Črenšovski cerkvi pa je včeraj potekala prav na 150. obletnico njegovega rojstva. Škof Štumf je v nagovoru naštel številne Kleklove preizkušnje, bolezen, ponižanja, obrekovanja, grožnje, obsodbo na smrt, izgon na Madžarsko. Zatekanje k Mariji mu je pomagalo, da se ni zagrenil. Klekl nam pomeni veliko spodbudo. Kodi živim svojo življenjsko tragiko zaradi bolezni ali drugih nesreč, lahko iz te tragike naredim novo življenjsko zgodbo, ki bo lepa, ohrabrujoča in sem v pomoč. Kot je dejal škof Štumf, se je Klekl, ki je vidno oblikoval narodno podobo na levem bregu Mure, zdaj vrnil s častmi na najvišji ravni. In tako je tudi prav. Vrnil se je z dostojanstvom duhovnika in narodnega buditelja. Vrnil se je, da bi nas tudi ohrabril v teh težkih in negotovih časih. Pogum, dragi moji ljudje, ne bojte se, molim in prosim za vas Boga, naj vam bo naklonjen in milostljiv. Dopustite mi, da z vami grem tja, kamor greste vi. Če ste se izgubili, vas pridem iskat. Pokazal vam bo pot do molitve, svetega pisma, spovedi in svete maše. Tukaj boste našli svoj mir in varnost in če ne bo šlo, poskusite znova, ne odnehajte. Ustavite se tudi v Črenšovski cerkvi, kjer milostna podoba Matere Marije iz Fatime gleda na vas in na moj grob.
Marija in jaz bova za vas našla ugodno rešitev. Verjemite mi, pomagala vam bova. Nadvse dragi in spoštovani naš gospod Jožef Klekl, hvala dobremu Bogu, da vas je dal našim prednikom. Hvala, da ostajate med nami. Naj bo v nebesih proslavljena vaša duša v družbi Jezusa in Marije, svetega Jožefa in angelov, zavetnikov soboške škofije svetih bratov Cirila in Metoda, ogrskega kralja svetega Štefana, svetega Frančiška Asiškega, svetega Janeza Boska in drugih, ki ste se jim v zemeljskem življenju še posebej radi priporočali. Upamo in molimo za vašo bližino ob slovenskih svetnikih, blaženih in božjih služabnikih. Na temnem nebu našega časa namreč potrebujemo svetle zvezde upanja. Če je bila nekdaj zgodovina ljudi med Muru in Rabo slavna, zaradi velikih mož in njihovih del, naj bo sedanji čas svetel in jasen, tudi zaradi Kleklove kristalno čiste osebnosti. V hvaležnosti, da bo zdaj zavedno počival med svojimi ljudmi, je škof nagovor sklenil z besedami. Jožef Klekl nekdaj in Jožef Klekl danes je isti Jožef Klekl za nas in za tiste, ki bodo še prišli za nami. Slovesnosti so se med drugim udeležili duhovniki Mursko-soboške škofije in duhovniki, ki so išli iz Črenšovske župnije. Ob tem dodajmo podatek, ki ga je v pridigi izpostavil tudi škof Štumf. Leta 1935 je bilo iz Prekmurja kar 480 duhovnih poklicev. Na 270 prebivalcev to pomeni en duhovni poklic. Večina je izpovedala, da jim je pri odločitvi za poklic pomagal Kleklov Marijin list. Spremljate oddajo Utrip cerkve v Sloveniji. V nedeljo pa je bilo tudi 21. vseslovensko romanje kmetov na Ponikvo, v rojstni kraj blaženega Antona Martina Slomška, zavetnika kmetov slovenskega kmetijstva in kmetijskega slovstva. Romanje je minilo v znamenju hvaležnosti, pa tudi o pogledih na aktualno stanje slovenskega kmetijstva. Tam je bil tudi Robert Božič. Lepa jesenska nedelja je na Ponikvo privabila precejšnje število kmetic, kmetov, njihovih družinskih članov in drugih, ki jim je pri srcu kmetijstvo. Vsakoletni shod velja za neke vrste kmečko zahvalno nedeljo, saj na oltar prinesejo simbolične darove. Ob somaševanju prisotnih duhovnikov je svetomašo letos daroval nadškof Stanislav Zore. V pridigi je podal svoje poglede na Slomškovo misel: pomagaj, delaj dobro, moli, in posebej izpostavil solidarnost. Bogu hvala za to solidarno pomoč, ki jo živijo ljudje. Ni pa prav, da se država začne zanašati na to solidarno pomoč. Ali pa, da solidarna pomoč postane edina pomoč, ki so jo deležni tisti, ki so doživeli kakršnokoli nesrečo. Solidarnost med ljudmi ne odvezuje države od njenih nalog in dolžnosti, ki jih mora izpolnjevati kot servis skupnega dobrega za vse svoje prebivalce. Je med drugim dejal nadškof Zore, ki je zbrane spodbudil, da bi znali svoje delo posvetiti in uspeh prepuščati Bogu ter na vse v molitvi klicati Božji blagoslov. Te vodilne misli srečanja se je v svojem nagovoru dotaknil tudi evangeličanski škof Geza Filo. Slovenke in Slovenci smo se skozi zgodovinsko izkušnjo ustanavljanja nam naše skupne domovine naučili, da smo najbolj uspešni takrat, ko sodelujemo in smo v izpolnjevanju zadanih ciljev enotni. Popoldne se je dogajanje preselilo pred Slomškovo rojstno hišo na Slom, kjer se je odvila slavnostna akademija. Več lahko preberete, predvsem pa vidite na naši spletni strani radio.ognisce.si. Spremljate oddajo Utrip cerkve v Sloveniji. Poslušate oddajo Utrip cerkve v Sloveniji. 20. oktobra pred 21 leti je zemeljsko pot
sklenil duhovnik profesor dr. Anton Strle, je eden od naših svetniških kandidatov, zato smo se odločili, da tokrat v studijo povabimo postulatorja za njegov postopek beatifikacije in kanonizacije, patra dr. Andreja Pirša, ki ga lepo pozdravljam pred našim mikrofonom. Hvala lepa, pozdravljeni. Dr. Pirš, kdo je bil božji služabnik profesor dr. Anton Strle? Torej, božji služabnik Anton Strle je bil duhovnik, ki ga poznamo predvsem kot teološkega profesorja in iskanega spovednika. Pri novi maši se je izbral za geslo besede povsod Boga in v skladu s tem geslom je tudi živel. Karkoli je delal, karkoli je počel, karkoli je pisal, povsod Boga. To je bila njegova osnovna usmerjenost, seveda na Boga, ki je ljubezen. Rodil se je 21. januarja 1915 sredi prve svetovne vojne na Notranjskem, v župniji Sveti Vid nad Cerknico in sicer v vasi Osredek, ki je približno eno uro peš hoje oddaljena od župnijske cerkve. Tako je bilo potrebno za obisk svete maše iti eno uro peš v eno smer, biti pri maši, potem spet eno uro peš domov. Približno pri 10 letih je po božji milosti doživel globoko osebno srečanje z Bogom. Kot sam pravi, od tedaj naprej v življenju ni imel nobenih verskih dvomov o obstoju osebnega Boga, pač pa se je srečeval z mnogimi težavami in pa tudi potem z velikim prizadevanjem za uresničevanje Božje volje, ampak dvomov od tedaj naprej v Boga ni imel več. Po zaslugi domačega župnika Janeza Puclja je v letih 1930 in 1936 obiskoval škofove zavode v Šentvidu v Ljubljani, spravi v isti stavbi, kot je sedaj tudi radio Ognišče, kjer je prejel odlično podlago v obvladovanju jezikov. To je bila klasična gimnazija, zato so bili jeziki zelo poudarjeni, še posebej latinščina, grščina in pa zelo velik poudarek tudi na nemščini. To pa je bil tudi čas duhovnega oblikovanja, tako da se je kot zrela odrasla oseba je stopil v ljubljansko semenišče leta 1936 in bil na začetku druge svetovne vojne 29. junija 1941 posvečen za duhovnika. Že leto pred posvečenjem in 2 leti kot duhovnik je bil študijski prefekt v Marijanišču, odgovoren za disciplino in študij najprej učiteljišnikov, nato pa gimnazicev. V Marijanišču se je pripravljal na doktorat in hkrati je napisal življenjepis Alojzija Grozdeta. Po zaslugi tega življenjepisa je bil Grozde leta 2010 razglašen za blaženega. Po vojni je bil 3-krat zaprt, celoti 5 let in pol, ker ga je po eni strani še bolj utrdilo v veri in sredi teh težkih pogojev. V tem času se je med drugim na pamet naučil skoraj vso novo zavezo zlasti svetega Pavla. Po drugi strani pa so ta leta zdrahljala njegovo zdravje, ker so bili res zlasti v določenih obdobjih nemogoči pogoji. Ko je bil leta 1952 odpuščen iz 5-letnega zapora, je postal župnijski upravitelj v župniji Planina pri Rakeku in leta 1956 je začel predavati dogmatiko na teološki fakulteti. Ko se je leta 1959 preselil v Ljubljano, je čas med tedno posvečal delu na teološki fakulteti, ob koncu leta pa je bil dejaven nekaj let na različnih župnijah, od leta 1965 dalje pa je vsak dan maševal in spovedoval pri Uršulinkah. Poleg predavanj in pisan skrip za študente je pridno pisal znanstvene teološke razprave o akademskih temah.
na poljuben način pa v družino, v revijo cerkev v sedanjem svetu in druge. In bil je tudi reden predavatelj na teoloških tečajih, cenzor knjig, okoli 200 jih je pregledal, in član teološke komisije pri Jugoslovanski škofovski konferenci, nato Slovenski škofovski konferenci in tudi član Mednarodne teološke komisije. Na teološkem področju je bil odprt za nova spoznanja, a hkrati brezpogojno zvez katoliškemu nauku. To dvoje je združeval, kar se mi zdi zelo pomembno. Polemika mu je bila tuja. Spoštljivim argumentiranim nastopom je zagovarjal nauk cerkve. Bil je steber pravovernosti na Slovenskem. Zakaj se je katoliška cerkev na Slovenskem odločila, da profesor Strle postane svetniški kandidat? Da se nek postopek sploh more začeti, je potreben glas svetosti o določeni osebi. To pomeni, da ga imajo res za svetnika in da se mu priporočajo. To je najbolj osnovni pogoj, da se nek postopek more začeti. In ta pogoj je bil pri Strletu spolnjen. In tako se je na pobudo Strletevega odbora začel postopek za njegovo beatifikacijo. Preprosto to je bila ta splošna gotovost, je svetniška osebnost. V pripravljalni fazi se je pripravil popis njegovih tiskanih del, zbrati je bilo potrebno dokaze za obstoj glasu svetosti. Sam postopek pa je moral sprejeti krajevni škof. V našem primeru je bil to takratni apostolski administrator Ljubljanske nadškofije škof Andrej Glavan. Soglasje so morali podati tudi ostali slovenski škofje in končno še dikasteri za svetnike, potem ko je ugotovil, da v vatikanskih arhivih ni ničesar takega, kar bi pričalo zoper ta postopek. S prvo javno sejo se je uradno začel škofijski postopek, to je bilo pred 10 leti. In v tem postopku škofijskem se je ugotavljala pravovernost kandidata, zbralo se je gradivo in zaslišale uradne priče, ki so Strleta poznale. Ko je bilo vse to narejeno, se je zbrano gradilo preneslo v Rim, kjer se sedaj nadaljuje postopek na rimski stopni. Kaj pa se trenutno dogaja na tej stopni in koliko se ljudje zatekajo k priprošnji k profesorju Strletu? Kot rečeno, je sedaj postopek glede življenja in junaške stopne kreposti na rimski stopni. Sprav na rimski stopni je potrebno na osnovi vsega tega zbranega gradiva, ki je bilo tja poslano, pa če se še naknadno kaj drugega našlo, prav to dvoje. Prav prikazati kritično življenje in junaško stopno kreposti. Pač tukaj, da je ta moralna gotovost, kako je živel in kje se kažejo njegova junaška stopna kreposti. Ko je to napisano, vsebino pregledajo od dikasterije določene ocenjevalci in nato še kardinali in če je dovolj pozitivnih mnenj, papež podpiše dekret o junaški stopni kreposti. Da pa je nekdo, ki ni mučenec, lahko razglašen za blaženega, je potreben še od cerkve priznan čudež, ki je običajno na telesnem področju, kakšna ozdravitev, včasih pa tudi na tehničnem področju. In pogoji za čudež pa so, ozdravitev mora biti v trenutku ali v zelo kratkem času, v celoti in trajno, ter tako, da je na sedanjem stanju zdravniške vednosti nerazložljiva. Na tehničnem področju pa dogodek, ki ga tudi ni mogoče razložiti na naraven način. Dodatni pogoj pa je, da se ljudje zatekajo samo k določenemu svetniškemu kandidatu, v našem primeru k Strletu. To je tudi logično, saj le tako je mogoče čudež pripisati prav njegovi priprošnji. Seveda, pa se ljudje lahko zatekajo k Strletu tudi v katerikoli stvari, ki je v skladu z Božjo voljo. Če so uslišani, je to potrditev po eni strani prepričanja v Strletovi svetosti, ker
k njemu se bom zatekal, če vem, da je svetniška osebnost in da je učinkovito njegovo posredovanje pri Bogu. Po drugi strani pa tudi potem tako slišanje potrditev učinkovitosti Sterletove priprošnje pri Bogu. V Sterletu se ljudje zatekajo, so tudi uslišanja, žal pa le redko pride k meni kot postulatorju v pismeni obliki, to se pravi opis teh uslišanj. Torej bi želeli, da dobite več takšnih pisem, da vam ljudje povedo. Ker potem pri tem postopku velja osnovno načelo, da govorijo samo dokumenti in ker je zapisano, ne pa potem, ker se ve, ampak moraš potem dejansko pokazati, da je to res tako, ne? In zato dejstva morajo govoriti. Zato bi bil seveda hvaležen, da bi več tega dobil. Do sedaj je zlasti eno uslišanje take, ki ga zdravniki ne znajo razložiti. Edini problem pri tem uslišanju je, da je prehod iz nemogočega v normalno stanje trajal daljši čas, kot je predvideno za uradno priznanje čudeža. So pa gotovo tudi pripomočki, ki nam lahko pomagajo pri tem, da molimo in se zatekamo k profesorju dr. Antonu Sterletu. Ja, to tukaj gotovo, da ga preprosto poznamo, to imamo potem na razpolago že sedaj vsaj dva zelo dobra življenjepisa, potem da recimo obiščemo kraje, ki so še na poseben način povezani z njegovim življenjem in pa seveda potem tudi pomembno pa je zlasti obhajanje obletnice njegove smrti in tako bomo imeli sedaj tudi ob smrtnem dnevu v župniji Ljubljana Sveti Križ na Žalah, kjer je pokopan v nedeljo 20. oktobra ob 19. sveto mašo, ki jo bo daroval kardinal Franc Rode. Takoj po maši pa bomo kot običajno šli na Sterletov grob, molili za dober potek postopka za beatifikacijo in se mu priporočali. Prav lepo ste torej povabljeni, še posebej tisti, ki ste ga poznali in seveda tudi vsi drugi, da pridete v nedeljo ob 19. v Župnijsko cerkev vseh svetih v Župniji Ljubljana Sveti Križ. Najlepša hvala, pater dr. Andrej Pirš, postulator postopka za beatifikacijo, profesorja dr. Antona Sterleta. Hvala za obisk v našem studiju. Spremljate oddajo Utrip cerkve v Sloveniji. V zadnjem delu oddaje Utrip cerkve v Sloveniji pa se spomnimo še na nekaj dogodkov preteklega tedna. Pri svetem Jožefu v Ljubljani je bilo 8. vseslovensko srečanje razvezanih v cerkvi. Pripravila sta ga Skupnost srce in Urad za družino pri Slovenski škofovski konferenci. Prvič je sveto mašo na tem srečanju daroval ljubljanski pomožni škof Franc Šuštar, ki je razvezanim povedal. Ob vstopnih besed, pozdravnih besedah, ko ste rekli, kako dobro je, da vas cerkev sprejema, prepoznava in da ste povezani tudi škofi, svoji škofi, sem si mislil, saj ste vedno otroci cerkve, saj nikoli niste nehali biti. Tudi če se je zgodila ločitev v vašem življenju, s tem niste prenehali biti kristjani ali ljubljeni Božji sinovi in hčere. V ljubljanski stolnici so se v sredo pri sveti maši ob začetku sodnega leta zbrali pravniki in študentje prava. Predsednik Slovenske škofovske konference, novomeški škof Andrej Saje, je v pridigi dejal, da je ob odstranitvi prava država le še skupina razbojnikov. Služiti pravici je in ostaja temeljna naloga pravnika. To poslanstvo je po njegovem še posebej nujno v tem zgodovinskem času, ko je človek dobil veliko moč, ki je bila še pred desetletji morda nepredstavljiva. V večini pravnih zadev je danes merilo glas večine, vendar je očitno, da pri temeljnih pravnih vprašanjih, kjer gre za dostojanstvo človeka in človeštva, načelo večine ne zadostuje. Potrebno je spoštovanje človekovega dostojanstva. Vsaka odgovorna oseba mora pri oblikovanju prava iskati merila in usmeritve, ki spoštujejo človekovo dostojanstvo.
Škof Saje je pravnike pozval, naj pri razločevanju med dobrim in hudim poslušajo srce in razum, ki je odprt za božji načrt s človekom. V prostorih Katoliškega inštituta v Ljubljani pa je bilo v soboto srečanje hrvaških in slovenskih katoliških medijskih delavcev. Po uvodni sveti maši sta sledila pozdrava zagrebškega in ljubljanskega pomožnega škofa Mija Gorskega in Antona Jamnika. Predavanji na temo umetne inteligence sta imela glavni urednik hrvaškega katoliškega tednika Glas koncila Branimir Stanič in profesor na Teološki fakulteti Univerze v Ljubljani David Kraner. Udeleženci smo imeli možnost predstaviti naš medij in sodelovati v razpravi. Strinjali smo se, da so tovrstna srečanja koristna za navezovanje novih stikov in za krepitev sodelovanja. Spremljate oddajo Utrip cerkve v Sloveniji. Med bralce je prišla nova številka revije Mir odmev Međugorja. Kaj prinaša, je za nas povzela urednica Mirjam Sterle, bere pa Matjaž Merljak. V reviji nismo mogli mimo odmeva na dokument dikasterija za nauk vere o međugorskem dogajanju z naslovom Kraljica miru. Predstavil ga je dr. Primož Krečič, ki je pripravil tudi tehten zapis o za kristjane provokativnem začetku poletnih olimpijskih iger v Parizu. Svoje življenjske izkušnje in spoznanja je v intervjuju še naprej z nami delil pater Marinko Šakota, ki je pripravil tudi razmišljanje o avgustovskem sporočilu. Več pozornosti smo namenili slovenskemu mladinskemu festivalu v Radencih in nekaterim bogatim pričevanjem posameznikov o sadovih romanja v Međugorje. Tokratno razmišljanje sestre Emanuel nas vabi k spreobrnjenju k Jezusu. Spodbuja nas, naj bomo ponosni na to, da smo Marijini otroci. Na revijo Mir odmev Međugorja se lahko naročite na spletnem naslovu Narodniki, Afna, Društvo Vezaj mir.si ali če med tednom med 17.30 in 18.30 pokličete na telefonsko številko 041 278 310 vabljeni k branju, razmišljanju in življenju po Marijinih sporočilih. S tem povabilom zaključujemo tokratno oddajo Utrip cerkve v Sloveniji, ki sem jo uredila Petra Stopar. Želim vam prijetno in blagoslovljeno nedeljo. Oddaja vam je na voljo tudi med podcasti in v našem audio arhivu. Obiščite radio.ognisce.si.